sreča, da se bomo dotaknili rečerebkov dana. Pridite pogledati, če je snuza stane, če je hladna. Pa pridite še kaj vprašati, če vas zanima. Pogane so vse jede, torej žuželjke, meso, zelenjava, vse, tako da to res ni težava. Zelo se rada skrije, tako da... Točno se vam je zdela ta lepoganta. Ručna, srčka, da? Jaz verjamem, da boste vsi poletavci, tudi ko boste odrasli, zelo dobri plavci. Še naprej berite, še naprej sodeležujte naših projektov in ohranite dobro voljo in vedno imejte v roki dobro knjigo.